Ok, gremo snemat. Zdaj lahko damo naboje, no? Slepi naboje. Torej, sam poči, ne gre pa nič ven. Stoj, policija! Ok, pogledamo kadre. Sara! Vse je postreljeno. In akcija! Zdaj bomo mi igralcu pripravili ampulco za special effects, ga bomo ustrelili v ramo in na znak bojo oni to stisnili, to bo počeli in v bistvu bo zgledali, kakor da je bil streljen. Ok, pripravljeni. Pucaj! Kaj si krval? Glasno. Svit, reci mi ozbiljno da li boli ili ne. Boli. On tvoj zadnji snimanj, da? Kakšna kapljica krvi lahko leti.